gospod nadškofa, vsak za eno izjavo, prosimo. Naj bo za nov let. Ja, tako, tako. Zdaj, prišli ste med brezdomce oziroma pravzaprav katoliška cirkev organizira to v bistvu, ne? Oziroma vaše organizacije, v bistvu to je že tradicionalno postalo ja. Vsako leto. Kaj jim boste v bistvu pravzaprav povedali? Nič posebnega. Zaželil jim bom srečno, srečno novo leto. Naj živijo svoje dostojanstvo. Naj bodo veseli in hvaležni, da so očakali še eno leto. In da pravzaprav papež Frančišek na poseben način govori o tem, kako moramo prihajati prav k takim ljudem, ki so na obrobju. Se vam zdi, da je to velik problem revščine v Sloveniji, oziroma ali je to ta skrb samo katoliške cirkve? Mislim, da je to večplasten problem, ki ga nekako ne moremo označiti samo kot revščino. Daleč od tega se mi zdi, da so tukaj stvari bolj zapletene, jih je treba bolj specificirano gledati in o njih tudi govoriti. Ne, in mislim, da se ne ukvarja z njimi samo katoliška cerkev, da se ukvarjajo tudi še drugi, tudi družba, verjetno pa ne dovolj. Vprašanje pa je, ali se sploh lahko dovolj z to zelo specifično skupino ljudi do ukvarja, ki je tista meja, ko oni zapravo se odločijo za takšno življenje. Ja, jaz vam želim seveda tudi prijetno praznovanje novega leta, vse dobro za novo leto, zdaj verjetno imate tudi vi kako sporočilo za Slovence, v bistvu v novem letu, kaj bi vam zaželil? Jo, jaz to, ker bo všem pravzaprav vsem isto, da ne naredijo vse, da bodo to, kar drug drugemu zdaj ne želijo, tudi uresničevali skozi leto, pa bo krasno leto. Hvala lepa.